Lep dober večer vsem skupaj na jesenskem ciklu predavanj, javnih predavanj Naj slovenščina odmeva, ki jih Slovenska matica, njen odsek za slovenski jezik, prireja zdaj že tretje leto in zelo veseli, počaščeni smo, da smo lahko v tej lepi dvorani naše Slovenske matice, da je z nami tudi odgovorna urednica, tajnica dr. Ignacija Fridl Jarc, in da smo v taki lepi družbi vseh, ki vas zanima slovenski jezik. Namen tega cikla je ravno ta, da spoznanja, ki nastajajo večinoma torej med raziskovalci, znanstveniki, tudi profesori slovenskega jezika, pridejo v javnost. In mislim, da smo v teh letih nekaj zanimanja za tudi teme, ki lahko delujejo zelo ozke, ampak torej smo vzbudili, ne, in so ljudje, tisti, ki so prišli, potrdili, da je pravzaprav tudi kakšne navides, ne, drobne stvari, da so izjemno zanimive in da pravzaprav pokažejo, kako se naš slovenski jezik razvija, kako živi, kako je to živa tvorba, kako je povezan bodi si s samim sistemom, torej z jezikom samim, kot vsemi okoliščinami, ki ga seveda spremljajo skozi zgodovinski razvoj, skozi različna obdobja. In prav temu se bomo danes posvetili v današnjih dveh predavanjih. Namreč jesen, spomladanska predavanja so bila posvečena recimo zamejsko-izseljenskim tematikam. Tokrat se posvečamo jeziku, slovenskemu jeziku in danes v zgodovinski perspektivi, potem vas pa že sedaj vabim na oktobrski predavanji, ki boste pa pogledali na slovenski jezik v sodobnem današnjem času. No, in danes imamo tu, lepo pozdravljam obe predavateljici, dr. Alenko Jelovšek z RC SAZU, torej Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, ki sodeluje prav na oddelku za zgodovino slovenskega jezika, sodeluje tudi v skupini, ki pripravlja slovar slovenskega knjižnega jezika za 16. stoletje in nam bo predstavila na primeru osebnih zaimkov, kako pomembni so ti zunanji vplivi in kako včasih jezik živi svoje življenje. Se pravi, na primeru razvoja osebnih zaimkov bomo videli, kako se pravzaprav slovenski jezik razvija. Mlada raziskovalka Diana Košir, ki pripravlja svoj doktorat iz teme, ki nam jo bo danes predstavila, pa prihaja iz inštituta, odkudar sem tudi sama, torej gre za Inštitut za jezikoslovne študije ZRS Koper. Sem ponosna, da sem tudi raziskovalna mentorica, tukaj pa je njena mentorica oziroma so mentorica doktorske naloge, dr. Jožica Škofic, tako da pozdravljam tudi njo. Namreč predstavila nam bo temo, ki je tudi izjemno pomembna in tudi inovativna, bom rekla, ker je še premalo raziskana. Gre za tudi zgodovinsko obdobje in gre ravno za ta, bom rekli, sociolingvistični položaj, torej za okoliščine razvoja jezika in narodne zavesti, torej v bistvu gre za narodno prebujo v današnji slovenski Istri, se pravi na Istrskem polotoku, v konec, torej v 19. stoletju, v drugi polovici 19. stoletja. Vemo, da je bil ta čas že čas tudi prvih konfliktov, ker je šlo za narodno prebujo več, vsaj slovansko-romanskih komponent v tistem prostoru, tako da se tudi zelo veselimo spoznanj, ki nam jih bo predstavila o tem času. No, zdaj pa vabim torej prvo predavateljico, dr. Alenko Jelovšek, izvolite. Najlepša hvala za vabilo in za prijazno predstavitev, ki je že zelo dobro uokvirila pravzaprav to, s čimer sem želela začeti svoje predavanje, zakaj se sploh ukvarjati z osebnimi zaimki v slovenščini v zgodovinski perspektivi.
Osebni zaimki v sistemu jezika predstavljajo pravzaprav njegov zelo majhen del. Koliko pa imamo osebnih zaimkov? 3 za prvo osebo, 3 za drugo osebo in pa enega za tretjo osebo, ki se v 3 številih pojavlja. Se pravi, pravzaprav 7 oblik, ki pa nam, kot je že v uvodnem nagovoru dr. Mikolič lepo nakazala, pove zelo veliko o jeziku. Pravzaprav ne samo o samem jezikovnem sistemu in procesih, ampak tudi o zunanjih dejavnikih, ki so vplivali. Pa če si malo najprej pogledamo samo osebne zaimke v samem jezikovnem sistemu, kot sem omenila, gre za majhno in zaprto besedno družino, ki ima končno število tipološko različnih elementov, kar pomeni, da je zaprta skupina, v njej ne nastajajo pravzaprav novi osebni zaimki, že zadnjih nekaj stoletij ne. Se pravi, da je njihovo končno število, ki se ne povečuje za razliko od samostalnikov in glagolov, za katere vemo, da se tvorijo pravzaprav dnevno novi. Zakaj je tako? Ker izražajo jezikovna razmerja. Zaradi tega so blizu pravzaprav nepregibnim besednim vrstam po nekaterih svojih značilnostih. Eno od njihovih značilnosti je tudi, da imajo supletivne osnove, kar pomeni, da so v imenovalniku oblikovno drugačni in dosti krat pravzaprav tudi izvorno drugačni, kot pa v odvisnih sklonih, ker pravzaprav vsak sklon je izražal drugačno razmerje. Po drugi strani z sklonljivimi besednimi vrstami druži to, da so sklonljivi, seveda, in pa nekateri imajo tudi sposobnost izražanja spola. Kot bomo videli pozdneje, se je tudi to skozi zgodovino spreminjalo v slovenščini. Pri pomenskih posebnostih bi rada poudarila, da gre, kot sem omenila, pri prvi osebi za 3 različne zaimke in ne za en zaimek v 3 številih, ker midva ni enako dvakrat jaz. Midva je jaz in nekdo drug. Zato midva ni dvojina zaimka jaz, prav tako množina, mi ni množina zaimka jaz, ker se to jaz in x drugih. In to ne pomeni x krat jaz. Osebni zaimki so v jeziku ena najstarejših, na splošno v jezikih, in pa relativno stabilna kategorija. Kar pomeni? Stabilna v smislu, da se zaimki zelo redko ali pa ne izgubljajo, se pravi, zelo redko ali pa ne se prevzemajo. Gre večinoma za podedovan fond. Hkrati pa so relativno stabilni zaradi tega, ker so vseeno podvrženi preoblikovanju paradigem. Se pravi, njihove oblike sicer zaimki ostajajo, oblike njihove pa se lahko spreminjajo. In to sicer na 2 nivojih, znotraj zaimkov, se pravi, da se paradigme v različnih sklonih izenačujejo, približujejo ena drugi, da je razlika imenovalnik proti večini ali vsem odvisnim sklonom. Po drugi strani se pa zlasti v končnicah lahko približuje tudi drugim besednim vrstam. Kot bom pozneje pokazala, dosti krat so na njih vplivali samostalniki, se pravi, da so se po končnicah začeli izenačevati samostalniki. Če zelo na hitro pogledamo, kakšno je bilo stanje, ki je bilo v slovenščino na začetku njenega razvoja, ki je bilo podedovano, lahko vidimo, da je pravzaprav v določenih nivojih podobno prepoznamo mene, tebe. Medtem, ko recimo dajalnik je bistveno različen, mnje, tebje. Potem v tožilniku so obstajale samo kratke oblike, ki so bile naglašene, mete, se. V dvojini sta popolnoma tuji obliki, na in va v tožilniku in pa vje in val v imenovalniku. Medtem, ko množinska paradigma pa je pravzaprav razen tožilnika in zvalnika, ki danes ne obstaja več, pravzaprav zelo podobno sodobni knjižni. In kako smo prišli, no pa še za tretji osebni zaimek, kjer pa lahko vidimo, da gre za kombinacijo 2 kazalnih zaimkov v imenovalniku zaimek on in pa v odvisnih sklonih zaimek j. Če zelo na hitro pogledamo, kako lahko spremljamo razvoj osebnih zaimkov v predknjižni dobi, se pravi, dobi preden je Trubar oblikoval slovenski knjižni jezik, zato imamo, kot veste, zelo malo virov, samo peščico zapisov in v njih samo peščico zaimkov pravzaprav so zelo redki. Vidimo pa lahko, da se ohranja že omenjen supletivizem osnov, kot sem pri tretjem osebnem zaimku, on v imenovalniku in je v odvisnih sklonih.
Že se pa začne kazati tudi glasovno preoblikovanje. Sicer za praslovanščino raziskovalci niso popolnoma enotni, kakšna je bila im oblika prve osebe ednine imenovalnik, ali je bil to jaz, ali je bil as. V brižinskih spomenikih imamo obliko, ki je enaka sodobni, jaz. Ampak že v naslednjih spomenikih, recimo že v celoškem spomeniku, najdemo obliko, ki ima končno priporo okrepljeno, jaz. Z intenzivnim izdihom na koncu. V kranjskem starogorskem je oblika še nekoliko preoblikovana in sicer s preglasom jest. Po drugi strani pa imamo tudi take oblike, kjer se je ta končna pripora se pravzaprav čisto izgubila. To je vlastniški rokopis, ima ja in je, kjer bi lahko mogoče vplivala tudi češčina, ampak se tudi pozneje še ta oblika, zlasti pri Kredju v 16. stoletju, pojavlja. Se pravi, možno je, da je obstajal tudi čisto slovenski razvoj. Potem lahko vidimo, da so se v odvisnih sklonih, kjer sem prej recimo pri prvoosebnem zaimku že upozorila, da ima rodilnik obliko men, men ne, medtem ko v dajalniku pa je bila končnica, je bila osnova s polglasnikom men, da se že v stiškem rokopisu te osnove začnejo izenačevati. Se pravi, men ne v dajalniku in ne več men ne, kar bi dalo pač potem po izpadu polglasnika, pravzaprav men ne in bi se s tem celotna paradigma podrla, ker osnove ne bi bile več enake in zato so se začele izenačevati. Prav tako v drugi osebi in pa pri povratnem zaimku so iz prvoosebnega zaimka prevzeli samoglasnik e. Nimamo več osnove to in so, recimo, ampak te in se. Izjema pa ostaja orodnik, kjer pa še vedno najdemo dvojnico. In sicer mano z naglašenim polglasnikom proti meno, domnevno naglašeno končniško meno, z posplošenim e iz drugih sklonov. Že omenjam tudi, da na končnico vpliva samostalniška sklanjatev. Se pravi, iz mnje dobimo obliko meni, kot ženi. In pa recimo v rodilniku, kjer je za tretje osebne zaimek, ki je bila še končnica o jego, najdemo že v predknjižnih rokopisih obliko njega po naliki z recimo koraka, se pravi končnica ali samostalnika. En proces, ki poteka pravzaprav na določenih nivojih še danes, čeprav je že kar precej končan, je tudi izenačevanje rodilnika in tužilnika ednine. Recimo stara oblika ni se je zamenjala z rodilniško obliko nas v tužilniku družinskega zaimka za prvo osebo. Že prej ste verjetno pazili, pri tretje osebnem zaimku se je pojavil vzglasni n, ki je pravzaprav prišel iz različnih predložnih zvez k, vn, jemu, je dalo k, njemu, ko se je besedna meja premaknila. In pa že pred knjižni dobi je izpriča nastanek dvojne paradigme, ki jo poznamo tudi danes. Naglasne oblike, naslonske oblike. Ker v praslovanščini se domneva, da so obstajale naslonske oblike pravzaprav samo v dajalniku, medtem ko v tožilniku so bile samo kratke naglašene oblike, ki jih danes pravzaprav pojmujemo kot navezne oblike. Na me, na te, na se. Kaj se je dogajalo z dvojino, ki je v slovenščini vedno najbolj zanimiv in pravzaprav tudi najbolj krhek pojav, kot pokaže zgodovinski pregled, ne vemo, ker v vseh spomenikih ni izpričana, hkrati pa je tudi generalno v besedilih pravzaprav zelo redka. In ker je zelo redka, je bila zaradi tega še toliko bolj podvržena različnim vplivom. Ker ni bila pravzaprav, oblike niso bile zelo ozaveščene pri piscih. Če preidemo potem na stanje, kot je bilo v slovenskem knjižnem jeziku 16. stoletja, kjer se je postavila prva norma, ki se je postopoma oblikovala, vidimo, da so se stvari spreminjale. Tudi sami avtori so pisali različno, če nekaj oblik zelo na hitro pogledamo. Za imenovalnik prvoosebnega zaimka ednine najdemo prevladujočo in močno, res močno prevladujočo obliko jest, kot je bila že v starejših, se pravi, ne več izvorna jaz, ampak že preglašena jest. Ob njej tudi nepreglašena jaz,
ampak z okrepitvijo, ki je bila značilna zlasti za Hrvata Juričiča, recimo. Ne toliko hrvaška oblika ja, ampak ta nepreglašena oblika jaz. Samo pri Krelju pravzaprav najdemo obliko jaz, ki je enaka, kot je bila v brežinski spomenik in pa kot je v sodobnem jeziku. Pojavljajo se pa tudi oblike ja in je, kot v stiškem rokopisu, ampak se domneva, da gre dosti, pravzaprav so zelo, zelo redke in da razen pri Krelju gre v teh primerih verjetno za napako, ker se pojavljajo zlasti pred ja se, recimo, kjer je bilo napačno potem spet zaradi sledečega seja, je pač končni se odpadel. Kot sem že omenila, jest oblika je pravzaprav predvsem z rabo v Bibliji postala standard vse do 19. stoletja, kot bomo videli. Potem se pokaže dvojnost med Trubarjem in ostalimi pisci, recimo v urodniku zaimkov, edninski zaimkov, ki ne izražajo spola. Tule imam recimo primer za drugoosebni zaimek. Trubar ima obliko tebo, oziroma tebo. Ni čisto jasno, kako je bilo naglašeno, lahko bi bilo tebo, po naliki tebi, tebe, bi lahko bilo tudi tebo. Nekateri redki, zelo redki zapisi, recimo pri Bohoriču, pokažejo, da bi tam bil polglasnik, se pravi tebo, oziroma vse kračina. No? Medtem ko pri Krelju in Dalmatinu prevlada oblika tabo, ki potem tudi v knjižnem jeziku do 19. stoletja pravzaprav prevladuje. Pri Juričiću spet, ki je bil rojen Hrvat, ki je pisal v slovenščini, pa najdemo zelo pogosto hrvaško obliko togo. Ena dvojnica, ki se pravzaprav, se mi zdi, da se še v sredi 20. stoletja, mogoče tudi v narečjih še danes, je dajalnik in mestnik tretje osebnega zaimka za ženski spol v ednini in sicer ni in njej. Ne vem, kako poznate, meni se zdi pravzaprav edino domača njej, ampak v določenih knjigah, recimo, ki so izhajale v 20. stoletju, pa sem še zasledila tudi obliko ni in tudi v slovnicah pravzaprav se še. In to je dvojnica, ki je bila izpričana že v 16. stoletju in se pravzaprav ohranja skozi celotno zgodovino slovenskega knjižnega jezika. Manj pa so se ohranili različni narečni pojavi, recimo še danes znana oblika nam, je pri Trubarju bila zaokrožena, kot v njegovem narečju v nom. In Dalmatin in ostali avtori tega niso sprejeli in tako se je pravzaprav v knjižnem jeziku uveljavila oblika nam. Še ena zanimivost, ki je tudi zelo aktualna pravzaprav, je izenačevanje dajalnika in mestnika pri tretjem osebnem zaimku, kar poznamo vsi, ki smo kdaj lektorirali in to preganjanje pri njemu. Pri njemu, pri njima, ta je celo danes še vedno knjižni, pri njima, ne, čeprav ni izvorni, ampak je še vedno v slovnici dovoljen. In to je stvar, ki je v 16. stoletju pravzaprav je že izpričana, začela se je najverjetneje že prej, ker jo najdemo že v najzgodnejših Trubarjevih delih. In zelo zanimivo je, da je bila pravzaprav odvisna od predlogov. Recimo, bistveno bolj pogosta je pri njemu, ampak v njem, oziroma v njim. Se pravi, da je bilo zelo različno pri predlogih. Redkejša nalika, ki se pojavlja, je pa v prvoosebnem zaimku za množino v nami. Kar zveni zelo nenavadno, ampak pravzaprav je to današnja oblika pri nam. Se pravi, da se orodniška oblika uporablja v mestniku, ki je bila pa zanimivo za razliko danes vezana na predlog v, ob drugih predlogih. Ne bom trdila, da se ne pojavlja, ampak je zelo redka. V tem trenutku se čisto ne spomnim in se pojavlja samo v Trubarjevi postilji iz leta 95, tisti, ki jo je urejal Ljubljančan Andrej Savinec in mogoče lahko domnevamo, da je to bila še takrat neka ljubljanska narečna posebnost. Kot sem že prej omenila, se izenačevanje rodilniške in tožilniške oblike nadaljuje tudi skozi celotno 16. stoletje in v 16. stoletju predvsem na tožilniku množine tretje osebnih zaimkov, se pravi recimo za nje proti za njih. In v 16. stoletju pravzaprav še močno prevladuje stara oblika nje. Podobno je tožilnik ednine za tretje osebni zaimek, kjer močno prevladuje stara oblika je, že pa najdemo nekaj primerov, kjer je uporabljena
iz rodilnika prevzeta oblika ga, ki je danes povsem obveljavljena, oblike je pravzaprav ne poznamo več. Kot sem omenila, posebna težava je vedno dvojina. Kar nam je danes tuje, je, da se je v 16. stoletju in še pozneje pravzaprav bila enaka oblika za imenovalnik dvojinskega in množinskega zaimka prve in druge osebe. Se pravi, mi sva, mi smo, vi sta, vi ste. Kar še dodatno zakomplicira, če nista obstajali posebni obliki za ženski spol, se pravi, vi ste je lahko pomenilo dvojino ženskega spola, ker se je uporabljala oblika ste, ali pa množina dvojin. Tu imam dva primera. Obliki sta se lahko pravzaprav mi in pa obstajali so že tudi podaljšene oblike. Mi dva, vi dva, ki sta se lahko uporabljali obe obliki celo v isti povedi. Mi sva tukaj višno po pravici, zakaj mi dva prijemljala to, kar so naju dela vredna. Ali pa vi ne veste, kaj prosita, vidva bo ta resta, ki jih pila. Se pravi, v istem kontekstu dve različne obliki, stot pa še močno stare nepodaljšene oblike pravzaprav prevladovale. In podobno najdemo tudi pri tretji osebnem zaimku ona proti ona dva, čeprav je bila tam bistveno manjša potreba po dodajanju števnika, ker je imela dvojina drugačno obliko kot množina. Medtem ko tudi je bila oblika enaka, ampak še vedno prevladuje nepodaljšana. Zelo močno pa že napreduje pluralizacija dvojine v odvisnih sklonih. In najdemo veliko primerov, kjer se pravzaprav izmenjujejo dvojinske in množinske oblike, še več pa je pravzaprav zlasti pri prvi in drugi osebi primerov, kjer je v celoti pluralizirano. Se pravi, da se uporablja za dva človeka samo množinske oblike. Tule je naveden nekaj primerov, kjer najdemo še oboje, kjer lahko domnevamo, da so v bistvu te oblike še bile dojete kot dvojinske, ampak enake množine. Če zdaj malo zapustimo 16. stoletje in se pomaknemo naprej, ker seveda v nadaljnjih stoletjih, zlasti potem v 18. in 19. število del strmo narašča in ker nimamo tako natančnega korpusa, kot je bil za 16. stoletje, ki je omogočal res zelo natančen pregled celotne situacije, sem se v svojih raziskavah omejila na dva tipa besedil, kjer sem pravzaprav pričakovala, da se bo tradicija 16. stoletja najbolj ohranjala in da se bo dala najbolj spremljata pravzaprav knjižni jezik, tradicionalni knjižni jezik, kot ga spremljamo lahko od Dalmatinove Biblije recimo in njene uporabe potem še v naslednjih stoletjih naprej. In sicer ti dve vrsti besedil so slovnice, kjer domnevam, da je vsaj delno vplivala Bohoričeva slovnica in pa lekcionari, se pravi zbirke evangelijev in beril, za katere so še po zatrtju protestantizma pravzaprav uporabljali Bohoričevo slovnico, ki je služila kot podlaga za vse nove prevode, oziroma predvsem za prvi prevod iz leta 1612, prvo katoliško izdajo evangelijev in listov in ta je pravzaprav služila kot podlaga za vse naslednje in je pravzaprav tudi pri katoličanih ohranjala to protestantsko tradicijo knjižnega jezika na jezikovni ravni. Če se vrnem malo nazaj na Bohoričevo slovnico, zdaj do zdaj nisem kaj dosti omenjala in sicer predvsem zaradi tega, ker pravzaprav ne natančno odraža stanje v 16. stoletju. Če izpostavim nekaj razlik, najbolj izrazita sta rodilnik in tožilnik zaimko za prvo osebo dvojine in pa rodilnik drugo osebo dvojine, ki imate obliki najh in vajh, ki pravzaprav v 16. stoletju nista izpričani nikjer in jih tudi v slovnicah, tudi razen v slovnicah, nisem nobenem drugem besedilu našla. Ali je to šlo za neko narečno obliko, ki je Bohorič poznal, ali je šlo za neko naliko po ne vem čem, za kar je mislil, da bi bilo bolj pravilno, pravzaprav ne znam opredeliti, ampak v knjižnih besedilih, ki sem jih pregledala in nisem zasledila, recimo tožilnik za drugo osebni zaimek je pa vajo, kakršen je izpričan v besedilih.
In še bolj zanimivo je, da se enaka oblika pojavi tudi v množini. Se pravi, rodilnik za prvo osebo množine in drugo osebo množine je prav tako najh in vaj, kar je še bolj nelogično, namesto nas in vas. Kot ablativ pa navaja tudi oblike nas in vas, od nas, od vas. Še ena taka stvar, ki pa mislim, da jo lahko dokaj zanesljivo pravzaprav pripišemo vplivu latinske slovnice, je pa tožilnik za tretji osebni zaimek srednjega spola, ki je v verih je izpričan velikokrat, v slovnici je pa oblika enaka imenovalniku, on, ker je tudi v latinščini, imenovalnik in tožilnik imata enako obliko. Pravzaprav tudi mislim, da nekje Bohorič sam uporabi v zgledih obliko je, na tem, ko v paradigmi sledi latinščini in izenači imenovalnik in tožilnik. Se bomo pozneje še na to temo vrnili. Dve ponovni izdaji slovnice, leta 1715 oziroma predelave in 1758, sta pravzaprav ohranili vsa ta odstopanja. Na določenih mestih sta sicer uvedli tudi nekatere žive oblike. 1758 je uvedla obliko rodilnika množine za tretjo osebo moškega spola nju, za katero pravzaprav tudi ne morem biti čisto prepričana, ali je to res oblika, ali je samo zapis za njiju, zaradi tega, ker v 16. stoletju se je uporabil zapis n-i-u ali pa n-y-u, kar je lahko pomenilo j ali pa i-j-i, se pravi j-i-j. Se pravi, zapis n-y-u bi lahko bil njiju ali nju. Odkot je ta oblika nju v 18. stoletju, ali je to dejansko govorjena oblika, mogoče je, ali pa je samo rekonstrukcija pravzaprav oblik, ki so jih našli v Bibliji in pa potem v Evangeliji, ne vem. Medtem ko razsvetljenski slovničari od Puhlina naprej, pa Bohoriča pri osebnih zaimkih niso upoštevali, razen že omenjeni imenovalnik in tožilnik srednjega spola, ki pa se pravzaprav do Kopitarja še vedno ravna po latinščini. Zakaj so druge uvajali žive oblike, tule pa ne? Domnevam, da zaradi tega zlasti v dvojini in množini je pravzaprav sosrednje spolske oblike zelo redke. V narečjih so se feminizirale, maskulinizirale, srednji spol pravzaprav marsikje ni bil ohranjen in to so bile oblike, ki jih pravzaprav izgovorjenega jezika niso poznali in so sledili neki tradiciji. Ali pa so mislili, da je prišlo do skvarjenja tradicije, kot jo je zapisal Bohorič. In Kopitar je pravzaprav že pravilne oblike, se pravi govorjene oblike uvedel, Šmigotski je dve leti za njim izdal slovnico, pa je še navedel obliko ono za tožilno. V nekaterih slovnicah se sicer pojavlja samo dvojini ali pa samo dvojini množini. Tule vam malo primer, lahko vidite, Puhlin ima recimo v ednini njega, v množini njeh, kot je pravilno, v dvojini pa ima ona recimo, Bohorič in obe njegovi predelavi imata izenačen imenovalnik in tožilnik v vseh treh številih. Gucman recimo navaja kot dvojnico imenovalniku, navaja tudi pač obliko, ki jo sicer uporablja jo, ki je koroška oblika, ampak v imenovalniku vseeno navede tudi to tradicionalno obliko ono. Če pogledamo Puhlina malo podrobneje, ki je z vidika osebnih zaimkov pravzaprav najbolj zanimiv, tule navajam en citat, ki pravzaprav govori o tem, da je Puhlin po eni strani se želel približati govorjenemu jeziku, zlasti v Ljubljani, kot središčnem okolju. Po drugi strani pa je v stilu razsvetljenstva želel jezik narediti pravilen. Lepo simetričen, oblike naj se ujemajo, če se nekje razlikuje moški in ženski spol, naj se razlikuje še druge. In to je privedlo do zelo zanimivih oblik v njegovi slovnici. Recimo, za imenovalnik dvojine prvoosebnega in drugoosebnega zaimka ima ma, obliki ma, ki do takrat še niste bili spričani, za moški in srednji spol, proti me za ženski spol. In potem va, ve enako. V dajalniku recimo
je prav tako ločeval v dvojini nama za moški in srednji spol in množinsko obliko nam za ženski spol. Nima proti njem še reduciramo. To se pravi, bom njem dal ženska, dvema ženskoma, bom njima dal dvema moškima. In pa podobno tudi v urodniku z nama, oziroma dve ženski bi rekli z name. Prav tako uvede prvi, pravzaprav različne oblike tudi v množini, ki pa so ohranjene še danes. Mi proti men. Kot vidite, sta dvojinska in množinska oblika tudi v tem primeru za ženski spol enaki. In pa njimi in tudi v množini loči njimi od njeme za ženski spol. Se pravi, da je pravzaprav razmerje i proti e postavil kot nekakšno razlikovanje za moški srednji proti ženskemu spolu. Medtem ko končnica pa je verjetno zapis reducirana, njena. Čeprav pri moškem spolu recimo dosti ki je upošteval redukcijo, ampak pri moškem spolu je lepo izpisana njime. Potem leta 1783 uvede tudi v urodniku oblike manoj, taboj in saboj, se pravi z ajovskim korenom in pa z členico j, ki se takrat v slovnicah pojavil prvič. Imeli smo obliko mano proti meno, tudi potem menoj, prvič pri Puklinu pa manoj. Množinska oblika za srednji spol je pri Puklinu za razliko od prejšnjih slovnic enaka ženski. Prejšnje slovnice so imele obliko dvojine, če so jo izpostavili ona, medtem ko Puklin je uvedel feminizacijo one. V množini, medtem ko v dvojini, je pa enaka, zdaj se malo tudi se upravičujem, se pravi tista mesta ona, ja, dvojini je pa enaka moški, za razliko danes pa je enaka ženski. Tisti dve mesti oni. Pri Puklinu je bila dvojinska moška, kot je pa pravzaprav tudi bilo tradicionalno. Kopitar je pravzaprav prvi postavil načelo, da je treba zbrati čim več gradiva. In so se začele oblike pri njem zelo širiti. In je tudi druge pravzaprav spodbujal k temu. Sicer ne bi zagovarjal načelo, da slovničar ni zakonodajalec, pač pa le veren zapisovalec jezika, ampak tega se pravzaprav ni držal seveda. Pač vsak slovničar bi rad malo to, kar popiše, tudi uredilo. Ampak je začel s tem, da je treba zbrati to, kar se na slovenskem ozemlju govori. In recimo tako uvede dvojnico jest in jest recimo, ker prej je bila samo jest knjižna. V urodniku za prvo osebo jednine uvede tri oblike, meno, menoj in mano. Kot vidite, manoj, Puklinovega pa ni, tisti je res posebnost. Sprejme recimo tudi Puklinovi obliki ma in me. Čeprav nekje zapiše, da pravzaprav se je to Puklin verjetno izmislo, ampak sprejme jih pa vseeno, navede jih v slovnici. Novost je tudi v rodilniku in tožilniku dvojinskih zaimkov, so pri Kopitarju tri oblike. Naj, reducirana, naj in pa izvorna najo. In te oblike se pravzaprav skozi celotno 19. oziroma precej dolgo 19. stoletje še uporabljajo. In pa ni pa uvedel dvojine, pravzaprav kot Peter. Čeprav je poznal vire, je vseeno v tretjoslednem zaimku v slovnici za dvojino navedel množinske oblike. Njih nje in njih za tožilnik in rodilnik. Medtem, ko v dajalniku pa ohranja dvojino. Ima oblike njima, njima, tule ni pluraliziranih oblik njim, njim. V tožilniku pa je uvedel množinske oblike. Novost je tudi, da ni navedel stare arhaične oblike, je v tožilniku edine srednjega spola, ki sem že večkrat omenila, hkrati pa od slovničarjev prvi ni navedel oblike ono v tem sklonu. In pa spet je v dvojini in v množini uvedel pri srednjem spolu končnico a, ona. In ne, kot je bilo pri Gucmanu, Zagajško in Puklinu one. Če na hitro samo omenim še vzhodno štajersko slovnico Leopolda Šmigoca, ki je bila namenjena Nemcem, zanimiva je zaradi tega, ker je prvič po dolgem času
danes knjižna oblika jaz v njej navedena. Vidimo še vedno enake dvojnice za orodnik prvoosebnega zaimka, v dvojini je pa poskušal uvesti pravzaprav štajerske oblike mija in mije, navaja pa tudi knjižna mitva in mitve, ne navaja pa Pohlinovih in pa potem tudi pri Kopitarju navedenih oblik ma in va, ker ju ne pozna, pravzaprav piše, da ju pozna, da se nekje govorijo, ampak da ne bi bile skrčene oblike. Iz mija via, mija mije naj bi postalo ma ne, kot bomo videli pozneje, Murko se z njim ni strinjal. Uvede tudi dvojnico naj in naju, ne pa tudi naj, ki jo je imel Kopitar. In po naliki tega tudi tretji osebni zaimek njuj, naju, naj in pa tam njuj. Hkrati pa tudi še vedno v množinski obliki njih in njih navaja v dvojini. Zanimivo je še tožilnik jednine za moški spol nga. To domnevam, da je pravzaprav ne piše, ampak da je šlo za navezno obliko nanga, vanga, ki je drugi slovničari ne poznajo. In pa štajerska posebnost je tudi njol, ki jo recimo v 16. stoletju poznamo pri Juričiču. Pa zanimiva je še oblika jimi, namesto v urodniku množine, namesto njimi jimi, in tu gre pa za glasovni razvoj, se pravi, je uvedel ta štajerski glasovni razvoj NJVJ, ki je bil pozneje pri Metelku, katerega namen je bil pa pravzaprav arhaizirati slovenščino, oziroma etimologizirati ga, slovenščino čim bolj približati praslovanščini. To je bil čas, ko so bližinski spomeniki veljali za najstarejši, se pravi, za najbližje praslovanščini in so se pač jim vsi poskušali spet približati in je ravno te štajerske oblike Metelko začel dojemati kot stare oblike. Oblike, ki so pravzaprav prišle iz glasovnega razvoja NJVJ, je on interpretiral kot ohranjene te stare praslovanske oblike in jih je poskušal uvesti nazaj. V prvi osebi jednine je Metelko pravzaprav prvi dosledno uvedel obliko jaz, kot jo poznamo še danes, v paradigmi. Metelko v besedilu je pa sam dostkrat uporabil obliko jaz, brez končne zapore sicer. Opozarjal pa je, da je po slovenskem ozemlju jaz, ki je bila do takrat knjižna pravzaprav najpogostejša, ampak v smislu, da jemo spraviti v čim bolj arhajično obliko, je uvedel obliko jaz. Tudi je, recimo, enako se vidi v tožilniku, kjer je kot osnovne oblike navedel kratke oblike, ki so bile v slovenščini v tem času naslonske ali navezne, ne pa dolge, naglasne. In naglasne je pravzaprav interpretiral kot dvojnice teh kratkih oblik. Po drugi strani je pa upošteval redukcijo. S tem znakcem je zapisan polglasnik. Recimo pri dajalniku najdemo polglasnik v končnici, in pa pri orodniku v osnovah, menoj teboj s teboj. Kot sem že omenila, se je precej tudi za imenovalnik dvojine, navedel je obliko mi dva in pa posebno žensko obliko me dve, se pravi sprejel je to razmerje i proti e. Pravi pa, da ma, va in meve ni našel niti v starejših tekstih, niti v ljudskem jeziku. Za starejše tekste tudi jaz nisem našla v ljudskem jeziku, ne vem, ampak mislim, da bo lahko kar verjamemo. In jih je prištel med Pohlinove slovnične zablode. Pravi pa, da je možno, da je prišlo do tega, da možno je pa, da pride do oblike ma dva, ne pa brez dva. Se pravi, oblike ma pa ne pozna. Načelno je poskušal tudi ločevati med oblikama naju in naji, recimo, ki, kot sem omenila, predhodni slovničari so jo upoštevali kot dvojnice, enakovredno. Se pravi, tako v rodilniku kot v tožilniku se lahko uporablja naju ali naji. Nekje je zapisal, da pravzaprav prava rodilniška oblika je naju, naj je pa tožilniška oblika, kar ne drži. In je poskušal, da bi se to ločevanje uveljavilo, ampak tega niti v paradigmi, ki jo je navajal, sam ni upošteval, tam je obe obliki navedel. Je pa prvi, ki je uvedel pravzaprav današnjo knjižno obliko v slovnici pri njem.
Se pravi, pravzaprav do Metelka, tudi pri Kopitarju še, je bila knjižna oblika pri njemu. Se pravi, to, kar pravzaprav danes preganjamo kot neko popačenko, je bila pravzaprav več kot 200 let edina knjižna oblika. Je pa res, da spet je tudi sam navedel dejavniško obliko. Se pravi, eno je teoretično, drugo je pa potem kako v praksi uporabljal. In pa poskušal je ta stari i oziroma j uvesti staro obliko, se upravičujem, ni hotlo posebnih znakov izpisati očitno. Se pravi, namesto poden, kot bi danes rekli, ali pa meden, je on zapisal oblike medi, podi, kot staro tožilniško kratko obliko. Napisal je tudi obliko je in dal pomembni podatek, da se jo sliši še samo na Notranjskem. Se pravi, do 18. stoletja je ga pravzaprav povsod razen na Notranjskem zamenjal staro obliko je. Medtem ko v knjižnem jeziku se je pač pod vplivom starih tekstov še ohranjala tudi v 19. stoletju. Malo bom zdaj nekaj slovnic preskočila. V sredino 19. stoletja, ko se je uveljavljal enotni slovenski knjižni jezik, ko sem se jaz lotevala te raziskave, sem pričakovala pač okoli leta 1850 se bo paradigma izčistila, bo taka kot danes. Ja, ne, ni se. Še pri Janežiču, slovenska slovnica s kratkim pregledom slovenskega slovstva, ki je bila učbenik, vidimo, da je obstajalo zelo veliko variant. Janežič je pravzaprav popisal vse, kar so njegovi predhodniki. Tule je naveden samo del, samo ednina, ampak kot vidite, za prvo osebo ednine v imenovalniku imamo štiri oblike, praktično vse, kar se je uporabljalo, razen tisti brezkončne pripore. Potem uvedel je te oblike brez nja, ki jih je Metelko poskušal uvesti. Tudi skrajšano obliko nja, recimo, ki je novost. Tako da ne, ni se še razen mestnika, kot sem že povedala, mestnika njem se pravzaprav stanje še do leta 1850 ni izkristaliziralo in še nisem čisto ugotovila, kdaj točno smo prišli do današnje paradigme, me čaka še nekoliko raziskav. Zdaj sem govorila v glavnem o slovnicah, kjer je tudi bistveno več oblik. Bi pa samo na hitro, ker sem verjetno že hodo predolga, omenila še lekcionarje, kjer prav tako najdemo dvojničnost, ampak podobno dvojničnost pravzaprav kot že izvira od dalmatina. Se pravi dvojničnost v orodniku, mano, meno, dvojničnost v mestniku ednine, recimo njej ni, ampak samo njemu v moškem spolu. In pa zelo izrazita pluralizacija dvojine, ki lahko spremljamo jo nekako do leta 1777. Potem pa se dvojinske oblike delno obnovijo že z Japljevo izdajo, v 19. stoletju pa se pravzaprav čisto na novo rekonstruirajo tudi dvojinske oblike, kot jih poznamo danes. Predvsem v izdajah 1830, recimo 1833, najdemo pri zaimkih stanje zelo podobno, kot je v sodobnem jeziku, čeprav v slovnicah še zelo odstopa. Imam nekaj primerov, gre v obe smeri, če pogledamo izdajo iz leta 1741, je oblika vaje proti Pohlinovi izdaji leta 1777 je na istem mestu vas, čeprav so glagoli ohranjeni v dvojini. Spodnji primer je pa ravno obratno, kjer je 1741 v Pavlovčevi izdaji uporabljena množinska oblika, spet v dvojinskem glagolu, medtem ko Pohlinjo je pa spremenil v dvojinsko obliko, se pravi. Ni bilo še zelo enotno. Že omenjeno, izenačevanje rodilniških in tožilniških oblik, recimo v srednjem spolu je, se je spremenil v rodilniški ga, se je krepilo recimo v izdaje do Japlja, Japlj je pa spet arhaiziral malo jezik z naslonitvijo na dalmatina in je spet uvedel to staro obliko je, ki se je potem še deloma v 19. stoletje ohranila.
pardon, ne, je ni, je pa oblike tožilnika množine nje, nje je. Se pravi, je v množini kot kratka oblika, v srednjem spolu pa ne, tisto je prvo. Dojako lahko opažamo tudi preoblikovanje v skladu z govorom, recimo redukcija končnic, potem pa se pravzaprav ta redukcija manj upošteva. Pa če zelo na hitro pogledamo še lekcionarje in pa sočasne slovnice, imamo več avtorjev, ki so izdali tako slovnico kot lekcionar in vidimo, da so bile oblike v njih lahko zelo različne. Če pogledamo pri Hipolitu, ima v slovnici obliko naj po Bohoriču, v lekcionarju naju po Dalmatinu. V slovnici ima obliko nje, ki je bila prevladujoča, recimo pri, tudi pri Dalmatinu, kljub temu v lekcionarju ima obliko ni poleg nje. In pa dajalnik množine za tretjo osebo ženskega spola njim, v lekcionarju pa najdemo tudi obliko nje, ki se vleče v lekcionarjih pravzaprav iz različnih izdaj že pred Hipolitom. Podobno pri Poklinu, recimo že večkrat omenjeni ma, ki je ga uvedel v slovnici, v lekcionarju ga nima, ima staro obliko midva. Prav tako v slovnici oblika naj, reducirana, v lekcionarju najo, sicer tudi glasovno redukcija u v o, ampak vseeno še ni povsem izpadlo. Potem ima žensko obliko njem, ki jo je zagovarjal v slovnici, v lekcionarju njim okrepljeno z dve. In pa enako za tožilni dvojine v slovnici ona, oziroma ona, v lekcionarju pa nje. Podobno tudi pri Gucmanu, recimo, kjer pa je manj tega odstopanja, tam je več koroških oblik, ki odstopajo od predhodnikov, ampak da bi se razlikovala slovnica od lekcionarja, pa najdemo predvsem v tožilniku množine tretje osebnega zaimka, kjer v slovnici ima samo obliko nje je, v lekcionarju pa je relativno pogosto uporabljena tudi rodilniška oblika njih in njih. V 19. stoletju z bolj vplivnimi slovnicami pravzaprav se je tudi njihov vpliv na lekcionarje povečal, ampak še vedno lahko opazimo ločeni tradiciji. Se pravi, če na eni strani vzamemo Kopitarjevo slovnico kot nek normativ za 19. stoletje, pa je Japljeva Biblija z naslonitvijo na Dalmatina tudi pri osebnih zaimkih pravzaprav ohranjala tradicijo, kot se vleče že od 16. stoletja. Hvala lepa in upam, da nisem preveč vas zasila s tem. Najlepša hvala, dr. Jelovšek, zelo, zelo zanimivo predavanje. Mislim, da se strinjate z mano. Mogoče se je porodilo za kakšno vprašanje. Bi pa predlagala, da pustimo mogoče nekaj prostora za razpravo po koncu še drugega predavanja. Tako da sedaj vabim še Dijano Košir, da predstavi svojo temo, tudi zgodovinsko. Hvala. Dobro, da me s to Escape sem izklopila učnevnik. Preden začnem, pa bom izkoristila nekaj trenutkov za to, da se najprej da vas vse najprej lepo pozdravim, lepo dobro večer vsem in pa, preden začnem, bi se rada zahvalila organizatorjem, torej Slovenski matici, za to povabilo na ta prelep večer. V čast se štejem, da lahko prav tu v tej za slovenstvo zgodovinskega in simbolnega vidika tako pomembni ustanovi pravzaprav predavam o slovenstvu, ki pa je živelo na obrobju slovenskega strnega etničnega prostora, torej v Istri. Zdaj pa le bom morala prositi in spojiti nacijo za geslo. Tako. Malo traja. Traja, ampak bom. Vse je obremenjeni računalnik. In sem znanjen. Namenil prvemu predavanju, ali pa če
da zdaj zastavite, pa bo kolegica razmislila, pa bo kasneje odgovorila. Aha, kar izvolite, ja. Se bo odločil, lahko je to pravno, ja. Izvolite, kolegica, ne? Ja, hvala. No, se ne bo treba nekako. Mogoče zaradi snemanja, no? Danes ste v predavanju omenili staro arhaično obliko je, ki je danes v križnem jeziku ga in se je začela uporabljati torej po Kopitarjevi, torej ta ga, po Kopitarjevi reformi jezika. In ko ste omenili to arhaično obliko je, sem se spomnila, da sem jo ravno danes zasledila v enem besedilu iz druge polovice 19. stoletja. Šlo je pa za pesmarico Jožefa Borovnjaka, ki je bil v drugi polovici 19. stoletja najbolj znan prekmurski pisatelj in jo je zapisal v svoji rokopisni pesmarici. Jožef Borovnjak, ki je bil župnik na Cankovi, je prepisoval v svojo rokopisno pesmarico pesmi kranjskih piscev, Blaža Potočnika, Andreja Papertnika in jih jezikovno popravljal, seveda za to, da bodo te pesmi razumeli, da bodo pesmi bliže njegovim vernikom, na Cankovi. In je vse oblike ga popravil v oblike je. In to sem se spomnila, no, med vašim predavanjem, zato sem to omenila. Pravi, res arhajična oblika živela, tudi v bistvu na reči še dle. Ne, ni živela. Ne? Oblika je obdelena kot arhajizacija. Aha, se pravi, on tudi v bistvu arhajizira. V 16. stoletju živela še, ne, tudi pa ne. Ker se tudi se vidi. V starejšem obdelju jeziku, kako je na reči, kdo pa... V bistvu se je ohranjala, recimo pri Hipolitu, to sem imela tudi zdaj, pri Hipolitu... To je pa v Bukovič tudi bilo, ne? Pri Hipolitu je pravzaprav, on je dost ga uporabljal, je zamenjeval je z ga v leksionarju, ampak Bog je vej, ker je bilo v bistvu malo že leksikalizirana fraza, to Bog ve, Bog je vej in v tem primeru je pa ohranjena. V bistvu, ja, fraza, neka fraza, tam se je dlje ohranila, je pa res, mislim, malo težko je tudi držati v glavi vse te stvari, v nekaterih primerih se ohranja, v drugih se ne. Recimo tožilnik množine je tudi Japelj še ohranjal nje, je, čeprav je že precej napredoval ta njih jih, ampak pravzaprav mislim, da tudi v 20. stoletju se še ta, ker se ohranja kot navezna oblika za nje, se je tudi v bistvu samostojno še ohranila. Čeprav v jeziku vidimo, da je tendenca, da se rodilnik in tožilnik izenačita. Ampak... Kot ne je bila pa preživa, ne samo kot navezna, ampak v starejših obdobjih, tudi v druge polovice 19. stoletja, potem se pa seveda rodilništvo izenačilo. Ampak v bistvu je to zelo dolgotrajen proces, ker začel se je že v 16. stoletju, kjer je sicer redek, je določeni primeri so, kjer je že njih uporaben. Moški spol, njih proti njih. V lekcionarjih sem, rav to sem razmišljal, pa ni bilo. V lekcionarjih ni ločeno po spolu. Mogoče poznaj, jaz sem šla do 1833 in nisem opazila, da bi bila ločita po spolu. Ker sem mislila, da bi znala biti, recimo, pa ni bilo, ni bila izpričana. Še to bi upozorila? Ne, sem mislila res, da bi mogoče dr. Orlova, ki je, vemo, specialistka in, če lahko rečem, starosta prav zgodovine slovenskega jezika, da bi morda res potem na koncu še prav dali besedo, no? Dr. Orlovi, ja. Ok, prav, bomo zdaj preslepili še drugemu predavanju, ja? Hvala lepa. Torej, naslov svojemu predavanju sem dala razsežnosti delovanja slovenske narodne skupnosti v Istri pred prvo svetovno vojno. Osredotočili se bomo predvsem na območje današnje slovenske Istre z osredinjeno vlogo mesta Koper in njegovega zaledja. Da bi ugotovili, torej, koliko dejavna je bila slovenska narodna skupnost tam,
bomo poskusili odgovoriti na naslednja vprašanja. Torej, kakšna je bila jezikovna in narodna zavest Slovencev v prostoru in času? Kakšen je bil družbeni status slovenščine v primerjavi z drugimi jeziki monarhije? Katere slovenske kulturno-prosvetne, gospodarske in verske organizacije oziroma institucije so tu delovale? In pa koliko slovenskega slovstva je tu nastalo, oziroma koliko slovenskega tiska je sploh v tem obdobju prihajalo v Istro? Najprej si bomo povedali nekaj pojmov, s katerimi se bomo osrečevali tekom današnjega predavanja, pa si za začetek oglejmo lastnost, torej etnične skupnosti in naroda. Etnično skupnost lahko razumemo kot skupnost na poti do oblikovanja skupne družbene identitete, ki jo torej opredeljuje tako skupni izvor, kultura, jezik, religija in tako dalje. Po vsem tem pa se kot celota loči od ostalih etničnih skupnosti. Korak od etnične skupnosti na to do naroda pa lahko razumemo prav v politični ozaveščenosti in v tendencah. In tu lahko pomensko načimo torej narod z nacijo. Tudi Rizman razlikuje med kulturnimi in političnimi narodi in pravi, da so slednji prav tisti, pri katerih se zavest o skupni narodni pripadnosti gradi na osnovi ideje o nacionalni suverenosti in državi. Kultura je torej eden od razlikovanih elementov med skupnostmi in jo lahko razumemo tako kot vedenjske vzorce, kot ideje in nazadnje tudi kot proizvode, torej kot književnost, folkloro, umetnost in drugo. Ključni umestni člen in element, ki je prisoten na vseh ravneh, pa je jezik. Tudi Levi-Strauss razlaga o trojni soodvisnosti med jezikom in kulturo in tu pravi, da je jezik hkrati sestavina kulture, se pravi način kulturnega vedenja, odnos kulture do jezika, hkrati je jezik njen proizvod in pa gradnik in posrednik kulture, v tem primeru pa je pogoj zanjo. Pri razlagi narodne in jezikovne zavesti se opira na konceptualna izhodišča modela etnične identitete po dr. Vesni Mikolič, ki razlaga etnično identiteto predvsem kot dvoje skozi ta pasivni in pa aktivni del in pravi, da je narodnost oziroma narodna identiteta kot taka lahko razumljena najprej kot lastnost, neka danost, kot trpan odnos posameznika, pri tem pa narodno zavest razumemo kot zavestno in svobodno opredelitev in pa kot dejaven odnos posameznika do lastnega naroda in pa do narodne identitete. Z narodno zavestjo posameznika je povezan tudi njegov odnos do jezika oziroma jezikovna zavest. To sestavljajo spoznavna, emocionalna in aktivnostna oziroma dinamična komponenta. Če kot spoznavno komponento razumemo samo razumevanje jezika in njegove družbene vloge, kot emocionalno ta čustven odnos do jezika, pa aktivnostna oziroma dinamična komponenta najbolj stopi v spredje, kadar imamo v mislih sam odnos do jezikovne rabe. Torej, ko prilagajamo jezikovne vzorce med samo rabo, zavestno, z namenom, kakšno sporočilo želimo predati našemu nasledniku. In ta aktivnostna, dinamična komponenta predvsem stopi v spredje tudi na večjezičnih območjih, prav skozi težnjo porabi določenega jezika. Dejavniki, ki vplivajo na višjo jezikovno zavest, so torej poklicna vloga, ki jo posameznik opravlja, vzgoja, izobrazba in pa seveda tudi zgodovinske okoliščine. Slovenci smo v preteklosti izkusili različne raznarodovalne politike, nacionalne pritiske in smo čutili ogroženost svojega maternega jezika. In tu tudi Vanjer pravi, da je prav jezikovna zavest naravno višja v narodno mešanih območjih, kot pa na jezikovno homogenih. Tu pa nastopi vprašanje, kakšna pa je bila jezikovna in narodna zavest Slovencev v Istri. Da bi lažje razumeli to vprašanje, nam odgovorili, si poglejmo, kateri jeziki vse so bili v rabi v Istri. Najprej začnemo z nemščino, ki je kot uradni jezik in s funkcijo državnega jezika Avstro-Ogrske oziroma avstrijskega dela cesarstva opravljala neko centralno vlogo in je povezovala etnično heterogeno območja.
svojo centralno vlogo je vzdrževala tako, da je ves čas ostajala vodilni jezik uprave in sodstva, tudi jezik šolstva na celotni izobraževalni vertikali in hkrati je predstavljala jezik prestiža. V njej je že bila bogato razvita kultura, tiskala se periodika in ostali tisk. Hkrati pa se je poleg nemškega jezika že v zgodnjih razredih šolstva mladim skozi učbenike posredoval ta avstrijski zgodovinski in literarni kanon. Mladi so že v prvih razredih v učbenikih imeli natisneno podobo cesarja, državno himno, tako da se jim je že zelo zgodaj priučilo državne simbole in ocepilo neko avstrijsko zavest. Status, ki ga je imela nemščina, torej v avstrijskem cesarstvu, primerljiv status je bil v Istriji priznan italijanskem jeziku. Italijanščina je bila prevladujoč uradni jezik upravnega sodstva, bila je jezik osnovnega in srednjega šolstva in ob latinščini in posamično tudi slovanskih jezikih tudi liturgični jezik. Hkrati je italijanščina imela v istrskem okolju status jezika prestiža. Ta status je pridobila tekom 300 let dolge oblasti Serenissime Beneške republike, ki je v tem času, v času Beneške republike, so obmorska mesta doživela največji in najbolj intenziven civilizacijski, kulturni in znanstveni razcvet. V tem času se je oblikovala ta dihotomija razumevanja med romanskimi in slovanskimi jeziki, ki je romanske jezike razumela kot atribute mestne civilizacije, slovanski jeziki pa so bili razumljeni kot atributi oziroma prvine kmečkega življenja. V istrskem prostoru se je govorilo italijansko narečje istrobeneščina, ki je dobilo status oziroma funkcijo splošnega pogovornega jezika. Torej, ni se govorilo samo po urbanih središčih, pač pa je pomenilo sporazumevalni jezik tudi med mestnim in podeželskim okoljem. To pomeni, da tudi Slovenci in Hrvati, ki so se preselili v obmorska mesta, bodi si zaradi zaposlitve ali pa trgovskih stikov, so se hkrati priučili istrobeneškega narečja. Saj je to bil splošni sporazumevalni jezik mest. Slovenci, ki so živeli na podeželju, so govorili slovensko-istrsko narečje, njegova raba pa je bila omejena predvsem na zasebna sporazumevalna okolja, torej na domačo rabo. Se pa je uradni jezik slovenščine bistveno spremenil, predvsem z ustavnimi spremembami leta 1867. Takrat je slovenščina skupaj s drugimi deželnimi jeziki pridobila torej enakopraven status, uveljavljena je bila njena javna raba tako v šolstvu kot v pravi in sodstvu. Vendarle pa je tu treba poudariti, da so se te ustavne spremembe uveljavljale v obmejnih območjih, v etnično mešanih okoljih počasneje in težavneje, tudi v Istri, saj niso bile v interesu italijanske oblasti. Slovenščina je le počasi potem pridobila mesto tudi v šolskem okolju, najprej kot učni predmet, nato tudi kot učni jezik. Nekoliko pozneje pa si bomo pogledali, na katerih območjih se je slovenščina slišala tudi v bogoslužju. Podoben status, kot ga je imela slovenščina, v monarhiji je imela tudi hrvaščina v Istri, tu se je govorilo torej to čakavsko narečje, na jugu Istre istrijoščina. Ne moremo pa mimo bogate tradicije, ki so jo na istrskem polotoku pustili glagoljaši, torej frančiškanski tretji redniki, ki so sem prišli vsaj že v 15. stoletju in delovali polna 4 stoletja do Napoleonovih reform leta 1806, ko so bili številni redovi razpuščeni. Glagoljaši so torej v Istro prinesli z ilirskim jezikom in pisavo glagolico slovansko bogoslužje in za seboj zapustili bogato spomeniško tradicijo. Poleg tega omenjam še latinščino, ki je tu bila predvsem kot pisni jezik klera, prisotna tudi kot jezik liturgije in kot akademski jezik.
Pa se vrnimo k vprašanju, ki smo si ga zastavili. Torej, kakšna je bila identiteta Slovencev v Istri oziroma njihova zavest? Lahko ugotovimo, da je bila na nek način fluidna, da je nihala medregionalno in mednacionalno. Najprej je bila to skupna istrska zavest, ki je bila utemeljena torej, s tradicijo sobivanja slovanskega in romanskega elementa. Kasneje se je pod avstrijsko oblastjo tudi ali pa zaradi šolanja, tudi skozi izobraževalni proces, pridobila in gojila ta avstrijska enotna zavest. Od sredine 19. stoletja dalje pa se je začel tudi intenzivni razvoj slovenske narodne zavesti. Pred seboj imamo preglednico, ki kaže številčno zastopanost prebivalstva glede na jezik rabe za Istro, za koprski okraj pa za mesto Koper. Takšno stanje je bilo dokumentirano z zadnjim avstrijskim ljudskim štetjem leta 1910, je pa treba opomniti, da so sistematično popisovali prebivalstvo po kriteriju občevalnega jezika. Torej, na anketnih lističih so prebivalstvo spraševali po občevalnem jeziku, to je jezik vsakdanje rabe in ne po maternem jeziku. Zgodovinarji opozarjajo na problematičnost tovrstnega popisovanja, ki se je izkazalo za problematično in nekoliko zavajajoče predvsem v urbanih središčih na večjezičnih območjih, kjer je že naraven potek napovedoval asimilacijo družbeno šibkejšega jezika v družbeno močnejši. To je pomenilo, da so tudi Slovenci, ki so živeli in delovali v mestu in so seveda znali tudi istro-beneško, se lahko izrekli po kriteriju občevalnega jezika, da so italijansko govoreči. Če pogledamo torej podatke za mesto Koper, vidimo, da se je za slovensko govoreče takrat izreklo 445 ljudi, za italijanske pa skoraj 8000. To je velikanska razlika, ki je pravzaprav to pomenila tudi politično premoč italijanstva nad slovenstvom. Pa si pogledajmo, kaj se je dogajalo v Istri, kako je Istra vstopila v te tokove narodne prebuje na slovenskem. Za prvo narodno čitalnico velja slovenska narodna čitalnica v Trstu, ki je odprla svoje vrata 1861 in istega leta sta po njenem vzoru nastali še čitalnici v Ljubljani in Mariboru. To se je zgodilo, če vidimo, kar 6 let pred ustavnimi spremembami, ki so zakonom o zborovanjih nudile pravno osnovo za ustanavljanje društev in taborov. Zemljevid prikazuje mrežo čitalnic, ki se je na slovenskem razvila torej v 60-ih letih, tudi še pred upravnimi spremembami. In vidimo, da je bila največja koncentracija čitalnic, označene so s črnimi kvadratki, prav na zahodnem robu slovenskega kulturnega prostora. Torej na Goriškem, na Tržaškem, na območju današnje slovenske Istre pa imamo tu označeno čitalnico v Dekanjih. Ta se je odprla leta 1869, torej že po ustavnih spremembah in v naslednjih 20 letih so zrasle še ostale čitalnice na tem območju. Še v Dolini, Boljuncu, v Materiji, Podgradu, v Kopru, mestna čitalnica, pa v Črnem Kalu, Kubetu, Marezigah, Kortah in Šmarjah. Za Slovence v Istri je bil simbolnega pomena ta prvi istrski tabor, ki se je zgodil 7. augusta 1870, torej 3 leta po ustavnih spremembah. Slovenci so torej opozarjali, da se te spremembe na novo pridobljene pravice ne implementirajo v prostoru, da je javna raba slovenščine še vedno omejena. In na vse to so opozorili torej v Kubedu, kjer se je zbralo okrog 5000 udeležencev. Tabor je pomenil uspeh in o njem so poročali vsi osrednji slovenski časopisi. Iz čitalnic so se kasneje razvila kulturno-prosvetna društva in samo na območju današnje slovenske Istre vidimo, da jih je bilo zares ogromno. Vse ostale čitalnice oziroma društva so nastala v okoliških vaseh, v samem mestu Koper pa je delovalo glasbeno društvo Zvezda, dramatični skup Istra, učiteljsko društvo za koprski okraj in filharmonično društvo. Iz čitalnic so se razvila številna pevska društva, bralna, godbena, filharmonična, tudi lovska društva in katoliško izobraževalna.
pa si pogledamo še, kako se je v istrskem prostoru vzpostavljalo slovensko šolstvo. Torej so sredini na vlogo Kopra in Zaledja. Pravne podlage so v resnici obstajale že veliko prej. Že leta 1846 z odlokom Tržaška gubernija, ki je zapovedal pouk v materinščini večini učencev. Kasneje, s cesarskim državnim osnovnošolskim zakonom leta 1869, ki je potem vzpostavil 8-letno šolsko obveznost, pa je šola prešla na deželno oziroma okrajno avtonomijo, kjer so imeli veliko besede prav šolski sveti. V praksi je to pomenilo, da kraji, kjer so bili večinsko slovenski in tam, kjer so imeli v šolskih svetih dovolj močne predstavnike, so prej dobili svojo šolo. Pomembno vlogo je pri razvoju šolstva odigralo tudi učiteljsko društvo za koprski okraj, ustanovljeno leta 1881. Do konca prve svetovne vojne je tako v koprskem okraju skupno delovalo 27 slovenskih ljudskih šol, od tega je bila ena locirana v samem mestu Koper. Šlo je za zasebno šolo Ciril Metodove družbe, ki je bila ustanovljena leta 1911. Pomembno vlogo je mestu Koper kot izobraževanje v središču prineslo trijezično cesarsko kraljevo moško učiteljišče, ki je bilo sem preseljeno iz Gorice in Trsta. Koper je v tem smislu pomenil izobraževalno središče za celotno avstrijsko primorje, sem se prihajali bodoči pedagoški delavci, torej tudi iz Tržaškega in Goriškega. So pa na njem delovali trije oddelki, hrvaški, slovenski in italijanski. To je pomenilo, da so dijaki približno polovico predmetov lahko poslušali v svojem maternem jeziku, polovico pa v nemščini. Nemščina je hkrati ohranila status uradnega jezika, v nemščini je potekala dokumentacija, torej celotna administracija. Po prizadevanjih slovenskih profesorjev pa so se spričevala, kasneje začela tiskati dvojezično oziroma tudi samo v slovenščini. Dijaki četrtega letnika so na učiteljišču opravili tudi praktični pouk, to je bila enorazredna vadnica v slovenščini, ki je v samem mestu nadomeščala primankljaj ljudske šole za slovenske otroke. Sem so se pravi starši slovenskih korenin pošiljali svoje otroke. Za čase delovanja učiteljišča je bilo teh otrok upisanih približno 45 na razred, potem s Ciril Metodovo družbo, ki je ustanovila to osnovno šolo, pa 110, tako da niti ne tako malo. Na moškem učiteljišču so predavali poznani slovenski profesori, ki so osnovali tudi slovenski kulturni program. Denimo kulturnik Ivan Volk je vodil dramsko skupino Istra in so z dijaki potem nastopali tako v mestu kot na podeželju. Ob raznih proslavah in kulturnih praznikih so tudi slovenski dijaki pripravili svoj program. So se pa zavedali, da v mestu manjka slovenskega časopisja. Ravno to je bil tudi povod, da so se slovenski in hrvaški profesori združili in ustanovili mestno čitalnico, poimenovana je čitalnica. Šlo je za čitalnico z dvema uradnima jezikoma, hrvaščino in slovenščino, kjer so naročali vse tedanje slovensko časopisje, hrvaško časopisje. V čitalnici so se na to profesori in dijaki družili, prebirali časopise in razpravljali o aktualnih tematikah. Čitalnica je bila tesno vezana na obstoj učiteljišča. Obstajala je med leti 1878 in 1909, ko je bil slovenski oddelek učiteljišča preseljen v Gorico. Skupno se je v 34 letih delovanja učiteljišča tu izšolalo 426 slovenskih dijakov, ki so kasneje delovali tako kot prosvetni delavci, kot kulturniki, narodni voditelji. Med njimi se je tu izučil tudi slovenski pisatelj France Bevk. Da so lahko slovenske institucije po mestu in zaledju delovale, so imeli veliko zaslugo denarni zavodi in zadruge, ki so jih ustanavljali Slovenci in Hrvati v Primorju. V Kopru je posojilnica in hranilnica odprla svoja vrata leta 1884,
delovala je do leta 1927, torej tudi še v času vojne in kasneje. Njen pomen pa je bil predvsem v tem, da je okrepila slovensko gospodarstvo in vzdrževala tako učiteljišče kot knjižnico in mestno čitalnico. Na sliki vidimo Masičevo hišo, na skrajnem desnem robu trga Brolo, velika kvadratna bela hiša. To je bila Masičeva hiša, kjer je torej bila posojilnica in hranilnica. Tu je imela prostore enorazredna vatnica, o kateri smo slišali prej. Tu tudi čitalniški prostori so bili svoj čas tu in pa kasneje osnovna šola za Slovence, civilne metodove družbe. In prav zaradi vloge, ki jo je imela ta ustanova v prostoru, je svoj čas pridobila ime Dom Slovencev. Torej v samem mestnem jedru Kopra. Da se je slovenščina v prostoru utrjevala, je imela pomembno vlogo tudi versko okolje, pa si pogledamo, kje pa se je slišalo slovensko bogoslužje v samem mestu. Do leta 1884 so verniki lahko prisostvovali, torej slovensko bogoslužje v mestni cerkvici Svetega Vasa. Do konca prve svetovne vojne pa so v samem mestu delovali frančiškani v samostanu Svete Ane. Bili so edini red od osmih redov pred napoleonovimi reformami v začetku 19. stoletja, ki so bili tudi slovenski korenin. Namreč samostansko družino so sestavljali redovniki slovenskih, hrvaških in italijanskih korenin, najbolj dejavni med njimi pa je bil prav pater Hijacint Trepič. Ta je po stotih letih obudil laiški tretji red na Koprskem in pridobival torej slovenske vernike. Vodil je priprave na prvo sveto obhajilo za otroke slovenske šole, spovedoval je v slovenščini, skrbel za dotok slovenskega tiska v knjižnico in nabiral naročnike na cvetje zbotov svetega Frančiška, kjer je tudi sam objavil številne članke. Pa ne samo to. Poleg tega je bil torej osrednji bibliotekar in je imel vpliv na to, katere vrste tiska so prihajale v knjižnico in hkrati je skrbel za novicijat. Torej vzgojno hišo, ki je delovala v samostanu. Sem so prihajali bodoči kleriki, novinci iz Istre in Dalmacije na filozofsko-teološke študije. Repič pa je za njih sestavil uporabno slovensko slovnico, da bi se čim hitreje oziroma čim lažje priučili jezika vernikov tega okolja. Se pravi, poleg italijanščine tudi slovenščine in pa hrvaščine. Pa si na zadnje pogledamo še, koliko slovenskega tiska pa je bilo v Istri oziroma na Koprskem. Z Koprskega prihajata iz tega obdobja dva naslova. Tu se je vrsto let tiskalo glasilo Železničar. Uredništvo je imelo Trstu, založili so ga na Dunaju, tiskali pa so ga, tiskal pa ga je lokalni, torej koprski tiskar. Glasilo je bilo vezano na industrijski ustroj mesta, torej na železniško progo Brčanka, ki je povezovala istrske kraje s Trstom. Poleg omenjenega glasila so tu natisnili še časopis Domači zdravnik, a je ohranjena le ena številka iz leta 1906. V Istro je prihajal tudi slovenski periodični tisk z Tržaškega, z Goriškega, iz osrednje slovenskega prostora, vendar lepo so bili njegovi naročniki bodi si posamezniki ali pa slovenske ustanove oziroma institucije. Ta čas je bila kot oblika periodičnega tiska popularna zvrst narodnih koledarjev in kratik, ko je šlo za popularno hibridno žanrsko zvrst, ki je vsebovala malo vsega, tako splošno uporabne kot kulturne, informativne, literarne vsebine. Na Koprskem so zagotovo bili vsaj naslednji narodni koledarji, naslovo je veliko, najprej so slovenski, našla pa sem tudi nekaj hrvaških. So tu v tem manjšem tisku tudi navedeni. Slovenci na Koprskem so lahko uporabljali naslednje tiskovine za vsakdanjo rabo v slovenščini, recimo vozni red, dvojezično slovensko-nemško pomagalo za preračunavanje valut, v slovenščini so bili različni pravilniki, letna poročila in tako naprej. Zanimivo tudi podatek, da so tudi na Koprskem
bili člani družbe Svetega Mohorja, torej celovške družbe, ki je takrat imela primat v založništvu iz samotržaško-koprske škofije, je imela ob koncu prve svetovne vojne skoraj 6000 članov. Od tega jih je iz dekanije Koper 281, pa tudi to ni zanemarljiva številka. Ugotovimo lahko, da je prav periodični tisk svojo visoko frekvenco prihajanja imel za Slovence tu poučno in hkrati tako narodno graditeljsko kot narodno povezovalno vlogo. Na Koprskem je nastalo tudi nekaj, bomo reči, drobcev slovenskega slovstva. V slovenščini so pisali profesori koprskega učiteljišča, pisali in objavljali. Tu so bile recimo literarno-zgodovinske razprave Julija Kleinmajerja, pa potem danes že omenjeni prevajalec pisatelj Ivan Volk, ki je bil se splošno kulturno dejaven, hkrati pa je objavljal tudi nekaj leposlovja v tedanjem časopisju. Pa omenimo še jezikoslovca in folklorista Ivana Koštijala, ki je znan predvsem kot imenoslovec. Na učiteljišču so zalagali in izdajali tudi dijaški list Jutro, kjer so svoje literarne prispevke objavili torej slovenski dijaki in profesori. Poleg tega so pisali in objavljali v slovenščini tudi nekateri duhovniki in redovniki z tega območja. Najprej omenim duhovnika Antona Brozino iz Šmari, ki je napisal pesem Napitnico, ki je postala že tradicionalna pesem, ki se je prepevala na Šmarjev, torej v prazniku svetega Andreja. Na desni strani vidimo faksimile pesmi, ta je iz leta 1843. Na to omenim duhovnika Milana Kureta, prav tako iz Šmari, ki je pisal pesmi in jih leta 1918 v Trstu objavil pesniški zbirki Jeklena maska. Ta čas je pesmi objavil tudi v reviji Domni svet, v rokopisu pa je ostala njegova drama Ivan Ivanović iz istrskega kmečkega življenja. Prav tako je o Istri pisal duhovnik Jakob Soklič, ki je tu deloval, zaradi svojega narodno-prebudnega delovanja pa je bil kasneje izgnan na Štajersko. Leta 1928 je objavil spominsko prozo, katerih se spominja časov iz Istre. Na zadnje pa omenim danes že omenjenega patra Hjacinta Repiča, ki je pisal članke tudi v slovenščini in jih objavil v slovenskem glasbeniku, največ pa v Škrapčevem cvetu z vrtov svetega Frančiška. In pa, kot že rečeno, je svoje jezikoslovne nazore prelil v uporabno slovensko slovnico, ki je obstajala v rokopisu, a danes žal velja za izgubljeno. Ko govorimo o drobcih, omenimo še slovenske rokopisne pridige, ki so bile najdene v arhivu frančiškanskega samostana in prav tako kaže na to, da je vsak del bogoslužja torej potekal v slovenskem jeziku. Če sklenemo predavanje v nekaj točk, ugotovimo lahko torej, da se je v Istri pred prvo svetovno vojno slovenska narodna zavest oblikovala skozi zavest o skupnem jeziku in kulturi, in hkrati ob vplivu gospodarsko in družbeno močnejše slovenske narodne skupnosti v Trstu in Gorici in pa izstrljenega slovenskega kulturnega prostora. Vse te narodno prebudne ideje so v bistvu prihajale tudi preko periodičnega tiska. Iz strani slovenskih korenin so najprej gojili skupno istrsko zavest, ki je torej povezovala to slovansko in romansko, kasneje avstrijsko in, kot smo ugotovili od polovice 19. stoletja, tudi intenzivno slovensko narodno zavest. V mestu Koper je imela slovenščina šibko družbeno vlogo, a se je ta počasi krepila s pojavom slovenskih institucij v mestu in pa z oblikovanjem slovenskega intelektualnega jedra. Italijanščina, slovenščina in hrvaščina z narečji so avtohtoni jeziki v istrskem prostoru, njihova razširjenost pa je bila zgodovinsko povezana prav s tradicijo poselitve prebivalstva v urbanem in ruralnem predelu. Socialni premik slovanskega prebivalstva v mesta je narekoval jezikovno asimilacijo, ta se je zgodila naravno, ne s prisilo. Zato pa je bilo pogosto slovansko prebivalstvo večjezično. Torej, najprej je obvladalo domače narečje, tudi njihov materni jezik, ena od oblik slovenskega istrskega narečja, nato je za potrebe komunikacije z mestom obvladala istrobeneščina, poleg tega se je učila še ostalih jezikov tekom izobraževanja.
jezikovna raba tu pa se je dogajala po kriteriju torej pragmatičnosti oziroma sem zapisala tudi nuje. O aktivni slovenski prisotnosti na koprskem podeželju v mestu Koper pred prvo svetovno vojno pričajo, če povzamemo torej čitalnice, tabori, kulturno delovanje, tako društev, kot učiteljišča in ne nazadnje tudi nekaterih posameznikov, ki so pisali slovensko slovstvo in objavljali v slovenščini. Na to o razvoju priča tudi porast šolskih ustanov z osredinjeno vlogo učiteljišča v Kopru. Na to o tem priča distribucija slovenskega tiska, pa gospodarska društva in zadruge, ki so podpirali medsebojno povezanost Slovencev in hkrati njihov gospodarski razvoj in ne nazadnje tudi verske ustanove in posamezniki, ki so liturgijo in pastoralo opravljali v slovenskem jeziku. Ugotovimo lahko torej in zaključimo z mislijo, da je obdobje od 70-ih let 19. stoletja pa do konca prve svetovne vojne pomenilo višek v kulturnem, socialnem in gospodarskem razvoju Slovencev na Koprskem, ki pa je bil na to z nastopom fašistične oblasti za nekaj časa ustavljen. Hvala lepa.